V mestu Ciudad Madero v mehiški državi Tamaulipas oblasti še vedno odstranjujejo ruševine cerkve, kjer se je v nedeljo med krstom z mašo porušila streha. V času nesreče, ki je terjala več smrtnih žrtev, se je po nekaterih ocenah v cerkvi nahajalo približno 70 ljudi. Lokalne oblasti so v ponedeljek potrdile, da je bilo ranjenih okoli 60 vernikov, v bolnišnici pa je moralo ostati 13 ljudi. Žal sem pravkar prejel žalostno novico. Včeraj smo našteli 10 smrti, pravkar pa je umrla še ena oseba. Skupno število žrtev se je tako povzpelo na 11. Na prizorišče so poleg reševalcev in policistov prihiteli tudi pripadniki vojske, ki so se skupnimi močmi lotili reševalne akcije. Ko so uspeli potrditi, da v ruševinah ni več nobenega ranjenca, so oblasti ostanke približno 40 let stare zgradbe začele odstranjevati s pomočjo bagrov. Mislim, da od začetka svete manše ni minilo niti 5 minut, ko se je streha preprosto sesedla. Duhovnik Pablo Galvan, ki je zgradbo zapustil tik pred nesrečo, je povedal, da ga je dogodek spominjal na eksplozijo plina. Bil sem v šoku. Ljudje so se prebijali skozi okna, steklo jih je porezalo, obupno so kričali, še posebej matere, ki so iskale svoje otroke. Svojcem in prijateljem umrlih je sožalje izkazal tudi mehiški predsednik Andres Manuel López Obrador. Slednji je na novinarski konferenci po dogodku pohvalil solidarnost ljudi, ki so skupnosti priskočili na pomoč. Oblasti vzrok nesreče medtem še preiskujajo.